stop, ne! Poletje je tukaj, mi smo že v nizkem štartu. Zbrali smo svojo festivalsko ekipo, spakirali ruzake, zbrali outfite, vibali in peli na glasbene hite in osvojili našo poletno jutranjo rutino. Mi smo redi, naj se festivalsko poletje začne! Super. Ampak danes tukaj seveda nismo sami, z nami je DJ Kalien in pa 10 srečnih nagrajencev, ki so bili žrebani v naši nagradni igri in eden od njih bo danes prejel 2 karti za Ziget. In zdaj bomo mi naredili en freestyle za glavnega sponzorja današnjega dogodka. To je to. In tle je vroče. Te plesalki sta najjače mogoče. To je to. In tle mogoče. Rime so tekoče. In o moj bog dan, kako je vroče. Švicam tok, da zgleda kot da jočem. In res, z joko se bom hval, zaradi tega, ker pride nov vročinski val. Obraz za telo, stari kamorkoli grem. You gotta keep it fresh, yo. Za obraz za telo, jo, kamorkoli grem, ajde da vas čujem. Za obraz za telo in kamorkoli grem, keep it fresh, jo. Krem de la krem, krem de la krem, krem de la krem, krem de la krem, to je problem. Glasen, party. Ok, današnji vibe bi s 3 besedami opisala kot poletno, full fun. To sta sicer 2 besedi, ampak in pa iconic. Iconic meaning yes, of course. Fantastično, nepozabno, glasbeno. Poletno, ribice, čeprav se jih ne vidi, na 2 nogah, brat, na 2 nogah. Pa dobra muska, dobra DJ-ka. Toliko je dobra žurka, da se ne morem 3 besed spomniti, žal. Must have na festivalu. Sončna očala. Dobra pederuša, dobri špegli z bleščicami in pa en full sick outfit. Pahljača. Postranuša, prijatelji, baby, dobra muska. To je to po moje. Mi da se vam zdaj igrala eno igro in unka potegne najbolj kisu bombon, dobi celo vrečko šumjev. No, dej začni, kaj si punca. Ok. Ne, ni jabuke. Jabuke. Je limona? Je limonca. Imam par for, imam stiropor, nisem hardcore, cause I keep it soft and I keep it fresh. In imam to idejo, danes lele repamo en malo zanivejo, ej yo. Yes, I can provide the funky vibe, stay sexy, stay stvoj. Nego je tole grdo napisal, pa kako imaš pisavo, stari, zdajle te bom zdisl, ampak moji verzi so zares neverjetno frišni, tako poleti svež paradižnik. Yo, keep it fresh, dokler ne umreš, you gotta keep it fresh, you gotta keep it fresh, tako frišen paradižnik. Kaj lahko prosim en krov? Ne, zredil se boš dovolje, nadjeti si. Prosim en krov. Ne boš ga dobil. Ne, stop, ne, imam krov. I'm gonna get back when I feel like you know I don't play right. I'll put up a good fight. Just give me the word, like You know I don't play right. You know I don't play right. Don't give me this. I'm gonna get back when I feel like you know I don't play. Put up a good fight. Just give me good fight. Ja, nič, prišli smo do glavnega dogodka današnjega eventa. Do podelitve nagrad za Ziget festival. Zdaj pa sledi žreb. A ste ready? Dajte se malo zbrati. Lahko začnete s 3-4 zdaj. Žrebamo. To sta Gorazd in Primož. Svaka čast, Gorazd in Primož greta na Ziget festival. Ej, kako
počuta? Bolano. Prvič v lifeu, da sem nekaj zadev. Ej, Goraz, katerega izvajalca se najbolj veseliš? Moram še pogledati, ker sploh nisem računal, da bom zmagal, pa sam. Ok, Bili, kot najjača poznavalka Kavnado, ti moram zdaj podeliti nagrado. To je Krjanic, hvala lepa tudi tebi. Zdaj le bomo unboxali tale fin goodie bag, ki smo ga dobili. McDonald's, kaj to je gift card? Kupončki, bolano. Po festivalu vedno pa še nekaj pojesti. Naslednja stvar, šumi bomboni. Kisli bomboni so najjači bomboni. Joj, meni se že sline sedijo v usta. Meni tudi, veš, malo te uno zategne, ampak Ja. na dober način. Oh my god, kaj brisača! Wow! Decked out in McDonald's merch. Oh my god, oh my god, oh my god. Ja! Ko so hude! In še zadnja stvar, Nivea Soft. Ena je navadna in ena z SPF-om, tako da sva preskrbljene za celo poletje, zjutraj in zvečer. In kaj je to? Kaj je to? Jaz grem na festival v četrtek in oh my god. Yes, girl. Da me Unke? Unke? Kako nam je bilo fenomenalno! Bolano! Prehiter je bilo konc. Ful je bilo dobro, jaz mislim, da smo zabavali celo Ljubljano, ne samo nas, tako da jaz sem ful navdušena in bi definitivno še kdaj ponovila. Ful smo uživali, sonce je bil, ful smo imeli dobre pijače, malo smo pojedali sladkih bombonov, malo smo pojedali dobrih krofov iz Meka, uživali smo s prijatelji, tako da vrhunsko, res dober dan. A ponovimo naslednje leto? Ja. Seveda, da ponovimo. Se vidimo naslednje leto. The best, ful je bilo fajn. Prvič sem bil na boat partiju. Najjači, ti bi bil najjači, ker Pa je. je bilo najjače, stari, koga je on repal, levo, desno, gor, dol, najjači, stari, najjači. Dej pa še ti kaj za rep, vrtnice so rdeče. Želim vam veliko sreče. Waka, šteka. Mlaka madafaka štekaš. Lajkaj in subscribaj, share and comment in se vidimo naslednjič. Čau! Ajde si naenkrat, subscribite na džunglo!